una amiga. Prvi koncert piše se leto? Ne. Kateri? Pa najmanj drugi. Zaradi katerega glasbenika ste tukaj? Tudi Bojci za zakon, pa Sidarta je pa tak najboljša. Pa Gibbon in Magnifico? Gibbon, Magnifico je, ac tako tak. Tvoj prvi koncert piše se leto? Da. Potem še nisi nikoli občutila tega vzdušja, ki je danes tukaj. Kaj pričakuješ pravzaprav? Pričakujem te, kot si rekel, dobro vzdušje, perfektno muziko in to to. Zaradi katerega glasbenika si tukaj? Prosim? Zaradi katerega glasbenika si tukaj? Pravzaprav zaradi vseh treh. Sidart, poslušaš? Tudi. Pričakujem, da bo naredila največjo čago. Je to možno? Možno, seveda. Kaj pričakuješ od nocojšnjega koncerta? Ja, upam, da bo dober, no. Zaradi katerega glasbenika si tukaj? Danes so ta preskupina, ko je zdaj bila. Pa potem te interesira Gibbon in Magnifico, kater je po tvoje največji party maher? Magnifico. No, katere hiti je, recimo, pričakuješ od Magnifica? Ja, zdi se me dobo, jaz ne bom spoznal na njega, pač car je, no, to je vse, kaj lahko vem. Torej se nam obeta dobra čaga, nekaj piva, pa seveda rock'n'roll. Ja, ja, vsekako, no. Kakšen je občutek nastopati na tako velikem koncertu, kot je piše se leto? Baje, mislim, pravili smo se ene redkih štajercih, mariborskih bendov, ki smo imeli priložnost to nastopati. Zdaj, tako bi rekel, v bistvu v imenu celega feelinga, v bistvu celega mesta, spoh na novem stadionu nastopati, bi rekel, da je to neverjetno. Mislim, če bi me jutri vprašali, bi da moče lažje povedal, zdaj je zelo težko, ker je... Mi smo še malo tam gori, veš, na odru. Občutek končati nastop pred mariborsko publiko? Vsaki znova nekaj posebnega, pa vsaki znova lepo. Na Štajanskem en res lep ambijent je bil. Stadion je res prekrasen. Maribor je lepo paše ta stadion nekako. Se motim, ali je bil docejšnji nastop pretežno akustičen, oziroma ven takšni intimnem ozračju vse skupaj? Mislim, da smo začeli, da je bil začetek malce močnejši, potem pa smo spustili v ler in se sam še spustili po hribu navzdol. Se zdi, da Magnifico še vedno rula tudi na Štajerskem, je odziv dober? Ja, jaz sem zadovoljen, mislim, da je taka vzajemna simpatija, imam občutek, ne. Možda se jednom rodi tada.
Zaradi Siddharte? Ja. In kateri komad recimo od Siddharte najbolj pričakujete? Ciklon! Pa še za tiste, ki ne poznamo recimo? Tor! Potem Tomija v prvi vrsti gotovo pričakujete? Ja. Je, gurno! Ніколи вечір, коли ти мені